Доброе утро! Danes je sreda in ja začenjam nov vlog. Malo so bili za ti prazniki in je bilo malo vse zmešano, tako da se opravičujem. Ura je 8:20 zjutraj, on se je malo prej vstal in ne vem, kaj mu je danes, ampak jaz si še kave nisem skuhala, on pa ne vem, kaj boma zdaj, ha? Čuj, kaj boma? Kaj boš imel to? Na, vse igrače imamo že zunaj. Ne veš, kaj bi, ne? Lajaš, že od zjutraj. Mene glava boli že od včeraj, tak da ne vem. Tam še imam šopek od moje predrage Tjaše. Ta šopek drži že od 25. marca. Danes smo pa, katerega se spoh ne vem, katerega smo danes. 3. aprila. Glavnem, sicer je že malo bolj bogi, tak da Tjaša se priporočam. Hecam se malo. Končno se je vlegel in se šel igrati, ali kaj dela? Kaj delaš? Ha? Gleda v prazno. Moram si skuhati kavo. Glava me boli že od včeraj, tako sem rekla. Se mislim, da sem to rekla. Lase ima mastne. Perem si glavo zadnje čase na 2 dni. Je sicer malo zamudno sušenjem, ampak ne počutim se dobro z mastnimi lasmi. Ja, pa še nekaj drugega je novega. Ne vem, če je kdo opazil, mogoče ni. Malo kasneje povem, kaj še je drugega novega. Klenem, grem si narediti kavo, grem si narediti zajtrk, pol pa delati, danes delamo doma, tako da jej. Evo, se umiril malo. Pa vse igrače mazune. Konjička, pujska, pando. Vedno si zame pando na koncu. Ponavadi ima sicer celo to taco v gobcu, ampak danes si je samo pando vzel kot pojšter. Ne? In to zgleda tak. In potem on leži na soncu, dokler ga spet kaj ne piči in začne lajati in se moramo igrati. Ja. Glede na to, da bo star letos 11 let, je ful igril. Res ful igril. Najprej sem bila sama, zdaj pa še z njim. Ampak z njim gre malo bolj počasi. Sama sem naredila 10.000 korakov z njim in bom pa 300. Piha spet. Delam si smuti. On pa čaka. Ne vem kaj. Imam špinačo ali pa korenček. Ne vem, če ima kaj všeč. Prinesi sem, sem prinesi. Čuješ? Pridi. Pridi, no. Kaj zdaj? Gotovo? Je gotovo? Ha? Nočeš več? Ha? Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Beži, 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 beži. Katja, te naredila, ha? Katja naredila. Katja naredila. Katja naredila, ha? Katja naredila tva ljubiča. Ha? Čuješ? Tak, dost ma. To je to od njega. Za igro. Pač, gled to, no. Hvala za spon. Ajk, si za spon? Ha? Lahko
tako leži, no, pa kaj si nor. Aha, ne pa še več. Malo se bo pritegnil, se bo nazaj vlegal, gledaj. Zdaj dih. En, dva, tri. Dobro jutro. Danes je že petek in jaz sem ful resna pri snemanju. Danes sem hotela video naložiti, pa ne. Pa nerodna, to je nič, ne. Zajtrk si delam. Vedno se snemam, ko si delam zajtrk, očitno. Ajke, šel nazaj spat. Kje? Sonči se. Tako kot vsako jutro se sonči, jaz si pa naredim zajtrk. Kavo danes tukrat to. Muzor imam. Prav jaz. Pa še nekaj vam nisem povedala, ne, ko sem obljubila. Ko sem obljubila, da bom... To zdaj vidite. Nekaj me je prekinilo. Ampak dobro. Jo, danes mi niti filter ne pomaga. Grem se jaz na RT zajtrk, pol pa vam povem, kaj je novega, pa kaj imam danes. Evo, kavo sem si skuhala. To še moram spečti. To sem pa kupila, zato ker sem nekje na Instagramu videla, da je to baje dobro v kombinaciji z jajci pečeno. No, pa ni dobro. Tako da, to zdaj tak je. Tak je ok, ampak to skupaj pa. No good. Vse meni ne. Tak, grem si za zajtrk pripraviti. Pa zdaj sem brez filtra, tako da. Be good to me. Kaj, malo si moram mleko zagreti. Mislim, da imam danes kar veliko kalo. Pa to še vedno uporabljam. Evo se peče. Me se pa roke tako tresajo, kot da sem kaj pila včeraj. Ali pa kot da nisem, no. Pa če si to meša, začeli. Ok, mislim, da sem mi je uspelo eno lušino na te reči. Ne pa ni bila. Ni bila, all good. Ok, zdaj pa vas nam več tako mešala, ker še bo kdo morsko bolezen, pa bo od mojega mešanja. Tako. Ko niste tega še jedli. Cottage cheese je v bistvu neki sir, sputa, mešanica, ali kaj, jaz vem kaj.
V glavnem ni dobro v kombinaciji z jajci. Se opravičujem, da se naslanjam na štedilnik. In to je to. Moj zajtrk, moja kava, jaz. Gre malo zdaj pospraviti. On pa spi. Tako da pospravim, pa se vsedem za računalnik. Ok, za me poštar klical, ker imam paket za mene. In vam bom pokazala, kaj je v tem paketu. Zdaj ga moram iti iskati. Evo, to pa je jopca. Ampak imam za spodi triko in res ni najbolj... Najbolj verijo za videti, ampak jopca je pa lepa. Je pa gesova jopca. Tako, ni preveč debela, ker ono drugo, ko imamo, da onja je ful debela. Ta ni ta debela. Je malo tanjša, evo. Nina in roza barva. In smeti zadaj. Ok, nazaj sem si filter vklopila. Kaj vam hočem še danes pokazati, je to, da če mi danes slučajno uspe naložiti ta video. Danes in jutri imam kodo za About You Outlet, kar pomeni, da je to malo drugače. About You-outlet.si, mislim, da je stran. Lahko si zlaudate tudi app. Ne morem vam zadati tu povezave, imam direktno povezavo, ampak je tu, pač ne morem prilepiti. Glavnem, koda za popust je 10 NINAS in velja še dodatno na že itak nizke cene, ki jih imajo v About You Outletu. Nad 50 evrov je pa na outletu poštnina 3,90 evrov, kar je drugače od klasične strani. Imate pa normalno vračila, isto kot na klasični strani, se pa ponudbe menjujejo, pač mislim, da na 5 dni, pa celodnevno. Se pa dajo dobiti kar ugodne stvari, tak da. Malo počekirajte. Glede na to, da mi je pomembno, kak zgledajo neke stvari na meni, nisem mogla več gledati teh nohtov. In sem v ponedeljek šla na nohte. In to je rezultat. Naredila mi je precej dolge, ker so bili moji nohti precej kratki, je mogla narediti tudi ničkeno bolj nadevelo vse skupaj, ampak sploh ni panike, zgleda vse skupaj res lepo. Hodila sem imeti dolge, tako da je naredila dolge. Zdaj pa itak, ko mi bojo moji nohti spode toliko zrastli, itak ne bo rabila niti podaljševati mi več nič, samo pač tisti gel namaže, da je noht malo bolj obstojen in je to to. Ne, nimam umetnih nohtov nalepljenih. To se je včasih delalo, pa še zdaj ne delajo. Glavnem, niso mi pa všeč nekaj načičkanje nohti. To mi nikoli ni bilo, tako da jaz sem precej dolgocajtna z nohti, ampak je. Jaz sama nimam rada nekih črt, čičk, čačk na nohtih, ker mi to zgleda zelo tako umetno, nenaravno, čudno. Taka sem. Tako da sem se prvič odločila za rdeče, bomo videli, za me naslednjič sva se zmenila čez 3 tedne, tako da malo prej kot pa sicer, da vidimo, kak bo stanje, ampak zaenkrat je vse v redu. Ja, to je to. Naslednjič bom pa imela roza nohte. Glavnem, Nina ima nohte, Nina je spet urejena, Nina ne zgleda ko homeless pri nohtih. Pa nič narobe tisti, ki jih nimate. Malo se hica. Glavnem, ja, to je to. Danes mi gre odlično z mojimi outfiti. Res, zdaj grem taka na pošto. Nesem to nazaj, pa grem iskati oni paket, ko so čavli noter, dejansko. Pa nekdo je kadil v liftu. Če bi pa kaj smrdi, mi pa smrdi od cigareti, fuj. Fuj. Imam About You paket, pa imam še en drugi paket, pa vam pokažem, kaj je tam not. V glavnem, to so čavli noter.
Tako za balavrim jaz tako lepo oblečena domov. Končno. Zdaj sem telefon iskala. O moj bog. To ne, da ga imam v rokah. V glavnem, gremo domov. Ok. Evo, mene še čavlji doma. Gledam, kjer je kader, je lepši, pa meni je lepši, zato ker sem v kuhni in je tako. V glavnem, prišli so čavlji. Pri teh čavlji sem bila jaz od tega, da so čavlji ful grdi. To pa sem mi tokrat videla, da niso bili več grdi, ampak so bili že lepi. Tako da si jih je Nina naročila, ampak Nina ne bila Nina, ki se ne bi naročila čavlov v dveh modelih. Isti čavlji obstajajo Jordanke in isti čavlji obstajajo Nike. Ti so ful dobro zalepljeni. V glavnem. Nike-ice. Vojske Jordanke. Torej, to je Jordan model, to je Nike model. Tudi so mi ful lepši. Bomo pa videli, kako bo meni to sploh prav. Ok. To je Jordan. To je Nike. Vem, zakaj imajo tako visoke jezike. To diše bolno. To mi sploh ne všeč. Tudi so te boljši. Prav so mi. Glej. Glej. Titi. Titi. Kjeri so ti boljši všeč, ha? Rit kažeš zdaj tam. Rit kažeš. Ok, zdaj bo resno. Tudi so mi ful preč bikasti, ne vem. Sem za moj okus. Tudi so pa malo bolj fini. Kaj da, zvem? Ne, to ti definitivno odpadajo. Lepo te biti, tehnica. Dobro jutro. Danes pa je četrtek. In jaz sem čisto zabluzla. Jaz ne vem, kaj se z mano dogaja zadnje čase, ampak čisto sem zabluzla. Sploh nekaj sem ostala pri vlogu, tako da pomam ga bom zdaj kar zaključila, pa da ga zmontiram. Včeraj sem dobila kavo od Tjaše. Zabavala sem se v tem vlogu, da mi ne rože prinese. Tega še videla ni, pa mi je včeraj kavo prinesla. Tako da hvala, Tjaša, ampak danes zjutraj sem tako pozna, oziroma delati moram se spraviti, tako da si dam spet toto kavo delati. Sem delala, če sem prav stisnila. On me je zbudil danes, ko sem popoldanska, pa bi mogoče lahko pol ure dlje spala, ampak ti ne. Ti ne bi spal. Pa nje, ker je toplo. Ampak jaz vrem, da smo povdan delati, tako da je to to. Jutri bo me čaka. Jutri bo me čaka malo drugačen dan, ker imamo razgovore za Ipanemo. Ker se odpira konc aprila. Tako da bom lahko zraven in ne vem, če se veselim ali ne. Veselim se Ipaneme, ja, ampak ne vem, če se veselim razgovorov, ker mi je to vedno tak. Ne vem, ful ne znam ljudi preceniti na prvi vtis in okaj, tega nimam. Ne znam odpreceniti ljudi na prvi vtis in je to pol malo problem. Tako da ne vem, če me zgodi v kako pomoč. Tako da, ja. Pa glede na to, koliko neresnosti sem videla v zadnjem času, me je kar malo strah. Ampak, ja. Bomo videli. Gledam, danes še moram lase oprati. Narediti imam en kup dela, delati grem popoldan, on spi, boli njega. Tu še imam en list za dvigniti na pošti.
Ne vem, kdaj bom do pošte prišla. Najbrž jutri, ampak bi mogla nekaj posneti in pol čez vikend. Ne. V glavnem, ja, samo jamram. Ne, ni bi tako hudo. Samo da bom kao. Tako da ne bom še zaenkrat končala vloga, še bom po mojem kaj posnela, pa potem zmontiram in ga kar naložim, da ne bo predolgo trajalo. Glavnem to je to, zdaj pa grem delat, ker ni druge. Dva smo na sprehodu. Jaz sem naredila skoraj 10.000 korakom, jaz skupaj smo jih zdaj naredila 200. Ja. Vsako drevo je treba označiti. Ne, ajk. Čuj. Ej. Jaz si moram šet lase, prav, veš? Super. Ja, super si, ja. Pridi, pridi. Pridi, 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 pridi. No pa se premaknemo za 2 metra. Je pa že ful klopal, tak da. Uj. Gremo mi dva počasi noter, ker tu se ne premaknemo nikam. Ful, še mi je radalo danes kaj posnet, ne? Tudi stric je kar moped parkiral, opet motor ali karkoli, kar parkiral na en parkirni prostor. Bravo, res. Ampak je pa Honda. V glavnem, nič nisem več danes posnela, ker nisem imela enostavno časa. Bom pa zdaj zaključila ta vlog. Jaz upam, da ga imam kaj. Da vam lahko kaj pametnega naložim. Drugače pa grem zdaj delat. Ja. Ja. 6 ur. Danes še delam, jutri pa je petek. Ne delam, vikend sem fraj. Tu imam eno vrečko še za Zojo, ki danes pride si iskat nekaj. Tako da mi bo za 5 minut skrajšala čas. V glavnem, zaključujem ta vlog. Upam, da je kaj pametnega, še sama ne vem kaj je. Zdaj bom se skupaj probala dati, pa da vam jutri to naložim. Ja, to je to. Hvala vsem, ki ste gledali. Hvala vsem, ki gledate. Hvala vsem, ki karkoli napišete. Ja, in to je to. Lepo se imejte in se vidimo kmalu. Čau.